V laboratoriju za geometrijsko modeliranje in algoritme multimedije na Fakulteti za elektrotehniko, računalništvo in informatiko v Univerzi v Mariboru se ukvarjamo z razpoznavo geometrijskih vzorcev v podatkih zemeljskih opazovanj. Načeloma tu govorimo o tridimenzionalnih podatkih, ki jih pridobimo z laserskim skeniranjem. V tem primeru imamo laserske skenerje nameščene na letala ali helikopterje, ko ti priletijo določeno geografsko področje, znajo z zelo veliko natančnostjo posneti tridimenzionalne podatke iz površja Zemlje in zajeti objekte, ki so skriti v njem. Razvili smo algoritme za razpoznavo objektov v tovrstnih podatkih, s katerimi lahko zelo natančno pridobimo geometrijo, njihovo površje in določimo njihov položaj v prostoru. Pokažemo lahko primer, kjer znamo zelo natančno prepoznati relief, to pomeni ozadje ali pa teren v podatkih, s katerimi pri čemer moramo izločiti vse objekte, ki se nahajajo nad terenom in zelo natančno opisati geometrijo terena. Na tak način lahko na primer ugotovimo ali pa razpoznamo ceste, ki se nahajajo pod vegetacijo in zelo natančno opišemo rečne struge. Trenutno je naš algoritem, glede na uradne rezultate mednarodne organizacije za daljinsko zaznavanje, najbolj natančen pri razpoznavi terena na svetu. Naša natančnost sega nad 97% in to pomeni, da se v povprečju zmotimo pri manj kot 3% točk terena. To je pomembno zaradi raznorazne prostorske študije in načrtovanje, prostorsko planiranje, razpoznavo mogoče plazov ali študije poplav in tovrstne zadeve. Kjerkoli igra pač teren glavno vlogo. Vidimo podatke LIDAR zajete iz mesta Maribor. Ločljivost teh podatkov je 10 točk na kvadratni meter, njihova napaka pa je manjša kot 8 cm. To pomeni, da je vsaka točka, ki jo tako vidimo, globalno pozicionirana z natančnostjo 8 cm. Nad temi podatki lahko izvajamo razne meritve, tako lahko merimo višine objektov, razne naklone, ki jih vidimo med točkami. Mi pa se ukvarjamo z razpoznavo objektov. V tem primeru lahko vidimo strehe hiš pobarvane rdeče, zeleno je pobarvana vegetacija, rjavo pa je pobarvan teren. Črne točke predstavljajo objekte, za katere ne vemo, kaj so. To je uporabno za razne spremljanje razvoja velikih geografskih območij z izjemno visoko natančnostjo. Tako lahko ugotavljamo, kaj so kateri objekti, koliko hiš je bilo zgrajenih, so katere hiše zgrajene ilegalno. Ugotavljamo lahko, kako se razvija vegetacija, kako hitro rastejo drevesa in ugotavljamo lahko tudi velike spremembe na terenu ter izvajamo razne simulacije, kot so simulacije poplav ali nadzor zemeljskih plazov. Enega izmed večjih izzivov pri obdelavi podatkov LIDAR predstavlja njihova velika količina in topološka nestrukturiranost, kar dejansko pomeni, da merilniki LIDAR so zmožni posneti več kot 200 tisoč meritev na sekundo in ko priletijo nek določen del terena, se lahko hitro nabere teh točk tudi nekaj milijonov, če ne milijard. Kar predstavlja velik izziv, predvsem zaradi tega, ker točke niso med sabo povezane in je potrebno sprotno ugotavljati njihovo topološko strukturo. Jaz mislim, da bi slovenski znanosti dalo največ zagona, predvsem promocija znanosti, kjer bi lahko naučili ali pa navdušili mlade ljudi, da se začnejo ukvarjati z znanostjo in da spoznajo, da znanost ni dogmatična, da znanost ni stvar, kjer se moramo naučiti enačbo na pamet, ampak ima ta stvar vzroke, vsaka enačba ima vzroke in posledice, zaradi katerih je točno taka, kot mora biti. In to je blazna lepota, ki bi jo mogli mladi predvsem spoznati.